Nimam več energije, da bi še kaj dal. Fantje, pravkar smo pristali tukaj na tem zapuščenem otoku in naslednje 3 dni bomo jedli samo tisto, kar bomo ujeli. Vsak dan, fantje, bomo šli na povsem novo območje. Lovili bomo različne živali. In upam, da bomo do konca tega izziva našli vrhunskega plenilca tega otoka. Pokazal vam bom, kaj imamo v nahrbtniku in pri sebi za prvi dan. Pa začnimo. Tukaj imamo velik nož, imamo tudi plavalne plavuti, imamo tudi to havajsko sulico, ki jo bomo lahko uporabili, ko bomo zaplavali v ocean. Imamo maske, da bomo lahko videli podmorsko gladino. In nikamor ne bi šli brez tega pripomočka. Imamo tudi naš High Test Quick Revive. Fantje, to mi bo pomagalo v naslednjih nekaj dneh, ker nikoli ne veš, kaj nas čaka. Začenjamo ta izziv na obalnih grebenih, fantje. In vsak dan se bomo pomikali višje po prehranjevalni verigi do vedno večjih živali. Zdaj bo vsak ulov za vsak dan odklenil skrivnostni predmet, ki ga bomo lahko uporabili za pripravo teh živali. Ker do konca tega izziva cilj je, da skupaj z vami pripravimo ultimativno pojedino iz največjega vrhunskega plenilca tukaj na tem otoku. Komaj čakam. Čas je, da se opremimo in takoj odpravimo ven. Gremo! Wow, človek, poglej, kako neverjeten je ta kraj. V redu, pojdimo ven. Jaz bom šel tukaj ven. Wow, poglej vodno pištolo! Wow. Bog, vodna pištola je ponorela. Ubrizgavati v stran prsnega koša. Ojoj.
V redu, fantje. Pravkar sem prišel iz norega potopa in bil sem čisto nekoristen tam zunaj človek. Zgrešil sem na vse strani. Prvi dan je bil res težak. Ampak imamo to ribo, fantje. To je tisto, čemur pravimo silver drama. Nikoli v življenju še nisem jedel tega, fantje, in nimam pojma, kakšnega okusa bo. To so kot rastlinojede ribe. Vidite, da imajo majhna usta in se dejansko prehranjujejo z morskimi algami, planktonom in podobnim. Nimam pojma, kakšnega okusa bo to. Imamo pa tudi to ogromno školjko, ki sem jo našel tam spodaj. Kdo ve, kaj je v tej stvari, ampak vsak dan jo bomo odprli. Vsak dan bomo lovili nove živali. Tako da smo trenutno začeli skoraj na dnu prehranjevalne verige. Ker smo ujeli hrano, dobimo vsaj eno skrivno sestavino. Ampak do konca tega izziva, fantje, upam, da bomo imeli pravega pošastnega vrhovnega plenilca. In potem lahko odklenemo vse sestavine. In to bo omogočilo vrhunsko kuhanje. Torej, očitno začenjamo brez sestavin, brez ognja tukaj, fantje. Nimamo ničesar. Torej, želimo očistiti to ribo na način, da jo bomo lahko lepo in surovo pojedli. Želimo čisto meso, brez kosti, brez kože. Samo odrezal bom eno stran fileja, fantje, in upam, da bom dobil čim več mesa. Začel bom tukaj. Res bom potegnil naravnost navzdol, do mojega noža. Meso se dobesedno še vedno trza, čutim ga v rokah. In to tukaj je čudovit mali file, fantje. Poglejte, lagal bi vam, če bi rekel, da meso izgleda dobro. Je dobesedno sive barve, noro je. Ampak bomo odrezali malo mesa. Želimo ga odstraniti z kože. Pravkar smo odrezali čudovit sašimi z naše ribe in odklenili smo našo prvo sestavino, fantje, ker smo danes ujeli živali. In to je sojina omaka. Nimamo ognja. Nimamo nič drugega razen sojine omake za prvi dan. To je to. Na vsak kos tega sašimija bomo dali samo malo omake. In fantje, to je dobesedno vse meso, ki ga imam, da zdržim do jutra. Še vedno nisem prepričan glede te ribe. Njena tekstura je dobesedno siva. Pa dajmo, poskusimo. Pogled, definitivno ni najboljša riba, kar sem jih kdaj jedel, ampak ni tako slaba. Ni najslabša, ker ima zraven dobro sojino omako, ki to uravnoteži. Ampak če bi imeli kakšno lepo skušo ali kaj podobnega, bi bilo noro. Tega se res ne veselim, ampak imamo velikansko školjko, ki jo bomo zdaj odprli in jedli surovo sojino omako. Sploh ne vem, kaj je v tej stvari, ampak kmalu bomo izvedeli. Iz česa je ta stvar sploh narejena? Iz diamantov? Se hecaš? Joj. O moj bog, fantje, poglejte, kaj je notri v tej stvari. No, to je kot velikanska ostriga, školjka. Malo sojine omake na to. Načrt je preživeti naslednjih nekaj dni. Če me ta stvar ne pokonča s kakšno želočno virozo, potem res ne vem, kaj me bo. Spravimo to dol. Mislim, da sem pravkar pojedel njegova čreva. Bilo je kislo, brat. Bilo je kislo. Fantje, poglejte tekočino, ki prihaja iz tega. To je verjetno eden najtežjih prvih dni, kar sem jih kdaj imel v življenju. To je bilo ogabno. Moral se bom zadovoljiti z ribo za 6 od 10. In to bo vse, kar imamo od beljakovin za jutri. Nimam nobene energije v sebi in vidimo se jutri, zgodaj zjutraj, za drugi dan. Stisnjeni smo v kot, ampak držimo pesti, da naletimo na novega plenilca v povsem novem okolju. To bo težko. Prav, se vidimo takrat. Fantje, pravkar smo pristali na tem zapuščenem otoku za drugi dan izziva, v katerem jem samo to, kar lahko ujamem. Fantje, danes imamo ene izmed najbolj norih pogojev doslej. Modra ledena voda, bele peščene plaže in dobesedno smo v raju.
Ampak, ker sem že čisto brez energije. Včeraj ste videli, imeli smo samo tisto malo surove ribe in tisto veliko školjko, ki je bila res ogabna, človek. Raziskovali bomo okoli tega zapuščenega otoka, v upanju, da bomo našli kakšno hrano. Fantje, vse, kar ujamem, postane moja hrana. In če ne ujamem nobene živali, bom dobesedno lačen. Rad bi vam pokazal, kje smo, fantje. To je ena izmed najbolj sanjskih lokacij, na katerih sem bil v življenju. Dobra stvar teh otokov tukaj je, fantje, da nam pri plimi naplavi ogromno stvari, ki jih lahko dejansko uporabimo. Kar je za enega smeti, je za drugega zaklad. Imamo kup suhega lesa, trsk, starih kokosovih lupin, vse, kar lahko tukaj uporabimo. Poglejte vse to! Tukaj imamo star čevelj, nekaj plastičnih steklenic. Ta otok je kot ogromno igrišče. Karkoli najdemo tukaj, lahko skoraj vse uporabimo. Tukaj imamo obalni grm. Morska porcelanka. To lahko dejansko pojeste. Je zelo slana, ampak to me bo tukaj na otoku samo še bolj dehidriralo. Dane, delujem že na hlape, fantje. Umiram od lakote. Včeraj smo imeli tisto ogromno školjko, polno gnoja. Bilo je res ogabno. Danes si želim, da bi pojedel nekaj dobrega, ker vem, da bomo jutri lovili pošast in potrebujem energijo. Fantje, to je ena najbolj kul stvari, kar sem jih kdaj videl. Poglejte to. To je zagotovo ena največjih školjčnih lupin, kar sem jih kdaj videl v življenju. Wow. No, prav, to bomo obdržali. To nam bo prišlo prav. To ogromno školjko, ki smo jo našli, bomo lahko uporabili in vanjo dali naše ribe. Zdaj se bomo pripravili. Danes imamo noro orožje, ki ga bomo uporabili. Tukaj imamo tole zverino, to je veliki top. Danes bom plaval naravnost s obale. Fantje, očitno so bile živali, ki smo jih ujeli včeraj, zelo majhne in so imele grozen okus. Torej, danes moramo napredovati. In veste, če bomo danes ujeli živali, bomo odklenili skrivnostno sestavino, ki jo lahko uporabimo tukaj na tem otoku. In naj vam povem, da jo res potrebujemo. Čas je, da gremo raziskovati naravnost te plaže in vidimo, kaj lahko najdemo. Gremo! Je to plavajoči drek? To je ali poleno ali drek, ne vem.
Fantje, tam spodaj je bilo noro. Tist obaljni greben je bil tako živ, resno. In dobra novica je, da imamo neko hrano za drug dan. Fantje, ko sem se potapljal, sem bil dobesedno na zadnjih močeh. In videli ste, da smo imeli tisto stvar, ki je plavala na površju. Še vedno poskušam ugotoviti, ali je bil to drek ali plavajoče poleno. Ta škatlasta riba tukaj je ena najbolj nenavadnih vrst sploh, fantje. Imajo ta majhna usta spredaj in to trdo zunanjo lupino. Slišite to? To je noro! Ampak tukaj zadaj je mehko. In potem imajo to mehko repko. Fantje, pod to trdo lupino je dejansko njegovo meso. In spekli ga bomo, da vidimo, kakšnega okusa je. Malo me spominjajo na Pikachuja. So kot liki iz Pokemona z vso to noro rumeno barvo in to čudno zunanjo lupino, človek. Fantje, imamo tudi tole tukaj. Temu pravimo finger mark snapper. In so ena najlepših rib za jesti na svetu. Sorodni so mangrove snapperju ali mangrove jacku. Fantje, res so nore barve. Imajo ta svetlo rdeč del, ki skoraj prehaja v svetlo oranžno. So res neverjetni lovci. Poglejte ta gobec tukaj. In to je res dober primerek. Tukaj na otokih, verjetno največja, kar sem jih kdaj ujel. In to potrebujemo, ker moramo nabrati drva, fantje. Jutri mislim, da bomo šli za nekaterimi največjimi živalmi, ki jih ponuja ta ocean. Vsak dan, ko kaj ujamemo, odklenemo skrivnostno sestavino. In danes, ker smo tukaj na tem zapuščenem otoku, odklenemo ogenj. Ja, fantje, tukaj imamo ogenj. To pomeni, da imamo sojno omako in imamo ogenj. In to bomo lahko uporabili tukaj, da pripravimo te čudovite ribe za drugi dan. Ampak, fantje, brez skrbi, jutri bo še ena skrivnostna sestavina, ki jo lahko odklenemo, če najdemo kakšno pošast iz oceana. Pojdimo raziskovati to obalo, poiščimo neko vrsto drv, zgradimo kurišče in začnimo kuhati za drugi dan. No, poglej to! O moj bog! To tukaj je majhna školjka Nautilusa, fantje! Poglejte, kako kul je to! To je dobesedno živi fosil. Ena najstarejših živali na planetu Zemlja je dejansko živela v tej školjki. To bomo vzeli, to bomo imeli kot dodatek za naš ogenj. Vse te stvari bomo uporabili. Pravzaprav ni treba veliko, da iskra ugasne tukaj na teh zapuščenih otokih, fantje. In iskreno, ni nič boljšega kot zapuščen otok, ogenj in pojedina, ki se pripravlja. Moram čim prej pojesti nekaj mesa, fantje, prav zdaj! Včeraj je bilo grozno jesti surovo ribo in imeti samo tisto sojino omako, človek. Tako da imeti ogenj tukaj na tem otoku in možnost, da damo našo ribo naravnost na žerjavico, bo neverjetno. Uporabili bomo tradicionalno avstralsko tehniko, kar pomeni, da naredimo osnovo iz žerjavice in potem damo ribo naravnost gor. To bo povzročilo, da se bo riba na zunaj spekla, skoraj kot bi bila ožgana. Ampak te ribe, ki imajo trdo zunanjo plast, bo to zaščitilo in potem bomo lahko to olupili. Seveda, fantje, vsak dan lovimo vedno večje plenilce, tako da bomo jutri lovili največje izmed največjih. Včeraj smo imeli precej slabe ribe, bile so ribice za vabo. Danes imamo nekaj čudovitih hlastačev in kdo ve, kaj bomo lovili jutri? Wow. Bolje od tega skoraj ne gre, fantje. Tukaj imamo velika lupina orjaške školjke, imamo našo orado in našo škatlasto ribo, ki smo jo ujeli in spekli na žaru nad ognjem, človek. Poskusimo to orado, fantje. Ko jo olupimo, poglejte to. To meso je popolno pečeno. Seveda imamo sojno omako od včeraj. Spekli smo jo na žaru. Imamo nor sestavino, ki jo želimo odkriti jutri, fantje. Ampak zdaj imamo čudovito hlastača z okusom soje tukaj na tej plaži. Dejmo, pojejmo jo. To je res meso z enim najbolj nežnih okusov sploh. In način, kako se meso loči od kosti, ko ga spečeš nad ognjem, neverjetno je. Moram poskusiti še to škatlasto ribo, fantje. Imajo dobesedno to, trdo zunanjo lupino, ki jo preprosto olupiš. Vidite to tam? To je dobesedno kot piščančji file. Se hecate? Daj malo sojine omake gor, dajmo to pojesti. Torej, vroče, iskreno,
To je tako dobro. Fantje, te škatlarice, to je najbolj nenavadna stvar sploh. Poglejte jo, te majhne luske. Všeč mi je ta trda zunanja lupina. Je kot sestavljanka. In potem jo olupiš in dobiš te majhne fileje mesa. Poglej to ribo škatlarco. Dobesedno smo jo uničili, človek. To bom zmazal. In jutri se vidimo zgodaj zjutraj za tretji dan, ker veste, da gremo jutri na povsem novo območje, da bomo lovili vrhunske plenilce in zaključili ta izziv. Držimo pesti, Da jih bomo našli, fantje, ker nam bo to odklenilo skrivnostno sestavino za vrhunsko pojedino. Se vidimo zgodaj zjutraj. Se vidimo takrat. Juhu! Juhu! Ja, fantje. To je noro. Fantje, lokalci nas spremljajo do kraja. Poglej delfine, človek, to je noro. Ja, fantje. Ja. Dobro jutro, fantje, in zdaj je tretji dan. Dobesedno smo oblani z mirno gladino, ker danes lovimo vršne plenilce v globokem modrem oceanu, fantje. Imamo veliko podvodno puško in veste, če nam danes uspe ujeti velikana, bomo odkrili skrivnostno sestavino za vrhunsko pojedino. Tukaj živijo oceanski velikani. Potapljamo se v vodi globoki približno 20 do 30 metrov in potapljali se bomo, fantje. Upamo, da bomo lovili manjše ribe za vabo in kup drugih rib ter privabili največjega vrhunskega plenilca, ki ga lahko najdemo. Danes je res pravi ribolovni dan. Ne znam točno opisati, zakaj. Zdi se mi, kot da je vse okoli mene živo. Povsod so manjše ribe za vabo, so ptice in res sem navdušen zaradi tega. Zadnja 2 dneva sta bila prava preizkušnja, Ampak veste, da moramo ujeti ribe za tretji dan, da zaključimo ta izziv. poglejte, kako neverjetni so te pogoji trenutno. Dobesedno me lahko vidite v odsevu vode, fantje. Noro je! Samo globoko modra voda. Popolnoma mirna gladina. Čas je, da se oblečem, skočim v vodo in začnem loviti karkoli lahko najdemo tam spodaj. To je vršni plenilec. Gremo! Ste pravkar videli to? Prišla je pošastna skuša. Nameril sem in prekleto sem jo zgrešil. O moj bog, to je bil vršni plenilec, ki smo ga iskali, fantje. Moramo se na hitro pobrati. To mi bo dalo novo življenje, fantje. Trenutno sem dobesedno na dnu. Čas je, da to stvar odpremo. Močna zadeva, hitra poživitev gre dol. Gremo. Kaj? Fantje, Počakajte, pripravljen sem na 90 in dobili bomo pošast. puš, puš. Dobili smo pošast.
Dobili smo pošast. Pazite, pazite, fantje! Ugasnite motor! Ta stvar je ogromna! Se hekate? Are you kidding me? We have got a freaking monster, guys. Look at this thing on here. This is a freaking beast, man. Oh, it's got to be like 40 kilos, guys. Še nikoli v življenju nisem videl skuše tako velike. Poglejte, kakšna Usta ima, fantje. To je noro. Skoraj kot da je deformirana. Na koncu je zaobljena, kot pri tuni s pasimi zobmi. Še nikoli nisem videl česa takega. Velikanska španska skuša, vrhovni plenilec tukaj. In uspelo nam je. Videli ste, da smo ustrelili velikega mavričnega tekača. Uporabili smo ga kot vabo, da privabimo živali. In fantje, ta tip je prišel in dejansko pojedel tistega mavričnega tekača. Potem sem se potopil in ga ustrelil. Splunil ga je. In zdaj imamo vrhunskega plenilca. O moj bog. Uspelo nam je. Moram si to dati čez ramo. Si pripravljen na to? To tam je tisto, čemur pravimo orjaška španska skuša. O moj bog! Tako je težka, sploh je ne morem držati. Tako je težka, ampak to je ogromno. Joj, ne morem reči nič drugega, fantje. To je najboljše, kar bo ta kanal kdaj dosegel. Če zdaj ne date všečka in se ne naročite. Obupam! Vsako jutro, ko se zbudim in gre vse narobe ter postane težko, vedno verjameš, da se bo v tvojem življenju zgodilo nekaj posebnega. In vsake toliko časa načrt uspe in zgodi se nekaj lepega. In to je opomnik za vse tam zunaj. Če preživljate težke čase, vedite, da ne veste, kaj vas čaka na drugi strani teh slabih časov, prijatelj. In to tam je prava pošast. Sveti bog, fantje, ta stvar je pošast, človek. Pravkar smo pristali, fantje. Kar bomo naredili, je, da bomo zakurili ogenj za zadnje kuhanje. In vi veste, ker smo ujeli to pošast, bomo odklenili naš zadnji sestavini za vrhunsko pojedino tukaj na tem otoku. Gremo, to smo dali ko vabo, dejansko je pa šla in to stvar pojedla celo. Poglej primerjavo velikosti. To je kar velik mavrični tekač. In dejansko gre to kar naravnost v gobec. To je noro! Poglejte njegovo glavo v primerjavi z mojo roko. Fantje, ta bitja tukaj so v bistvu kralji tam zunaj. Imajo najbolj nore zobe, kar si jih lahko predstavljate. In preprosto pridejo skozi in razrežejo karkoli želijo. Zgrajeni so iz čiste mišične mase. Ta ima skoraj nekako preoblikovana usta, fantje. Običajno so usta pri teh zelo ostra in špičasta. Ampak ta je tako velik, da je skoraj postal okrogal. Vse njihove plavuti se naravno prilegajo telesu prav tako. Vidite lahko, da ima svojo bočno črto, tukaj spodaj. In prav tukaj smo ga dejansko zadeli, fantje, zadeli smo ga lepo v telo, na to ga pravzaprav ni ustavilo. Sulica sploh ni šel skozi na drugo stran, tako debel je, fantje, in tudi rep pri njem, poglejte ga. Ta stvar je pravi motor, mora imeti kakšnih 300 konjskih moči.
Ta stvar, to je noro, fantje! Gremo zakuriti ogenj tukaj na tem otoku ob sončnem zahodu! Ne morem verjeti, da nam je uspelo! Gremo, zdaj bo to prava peč. Vsi to napišite v komentarje. V komentarjih že vre. Zadnje kuhanje se dogaja na tem zapuščenem otoku in sem popolnoma navdušen nad tem. Medtem ko to zgori, bomo pripravili našo ribo. Uporabili bomo eno noro tehniko, ki je še nikoli nisem poskusil, s špansko skušo. Pojdimo tja, to je skoraj čisto meso, fantje. Zato mislim, da potrebujemo najboljši način priprave, da lahko uporabimo našo posebno sestavino, ki jo bomo danes uporabili za vrhunsko pojedino. Zato razmišljam, da bi skoraj uporabili rep kot veliko kračo. To imam v mislih, kot veliko. Predstavljajte si jagnječjo kračo, le da je to velikanska skuša. Se šališ? Poglej tole! In to bomo lahko dali naravnost nad ogenj. Takole. Kar bomo naredili, da bo lepo enakomerno pečeno? Malo ga bomo zarezali. Očitno veste, da smo si že odklenili sojino omako in ogenj, ampak imamo še nekaj drugega, kar bomo zdaj odklenili. Človek, to je verjetno bolj divje, skoraj ne gre. Ja, vrgli ga bomo naravnost nad ogenj. Fantje, poglejte tja! Boljš od tega skoraj ne bo. Dali smo ga tik ob ogenj, fantje, tako da niso vsi plameni neposredno na njem. Stoji tik na robu. Dobro se bo spekel na ognju. Nato bomo vse tiste značilne sestavine dali naravnost na vrh. Zaradi takih trenutkov res cenim življenje. Iskreno sem res blagoslovljen, da imam vsakega izmed vas. Fantje, ki gledate, in res se vam želim iz srca zahvaliti. Brez vas to ne bi bilo mogoče. In resnično vas imam zelo rad. Zadnja pojedina se dogaja prav zdaj, fantje. In veste, imamo nekaj sestavin, ki smo jih odklenili. Torej, najprej, prvi dan, fantje, tukaj imamo našo sojno omako. Malo bomo tega dodali. Poglejte to! O moj bog! Očitno smo uporabili ogenj, ki smo ga odklenili za drugi dan. In tretji dan smo dobili božji nektar. Med, dragi! Na tem otoku pripravljamo skušo v medu in soji. Poglej to! Če bi lahko to zdaj zavohali, bi znoreli. Prav, samo eno stvar lahko naredim in to je, da se lotim tega. To je čudovito meso. V medu in soji. Nič ni boljšega, kaj skuša v medu in soji tukaj na teh otokih. To je res neverjetno. Zaradi tega to počnemo. Tukaj imamo še več videov. Ne pozabite všečkati in se naročiti. In vidimo se na naslednji divji dogodivščini. To je neverjetno! Uspelo nam je! Juhu!